uživala v novem domu. Edino moramo je pa dati še ime. Ne vemo, kak bi dali ime. Kaj, imate vi kako idejo za... This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogeci. Kaj dogaja, ludeki? Lijanček. Kaj se delamo mi tu v bistvu? Čakamo mamico pa brateca, ker je mami šla pelet brateca k zdravnikecu, oziroma ne zdravnikecu, kako se mu tega reče, razgibalne vaje. On ima še tote terapije, ker je pač nedonošen, en mesec prehitro se je rodil, ampak ni panike. Za vsak slučaj še ima tote terapije, ga razgibavajo, ga učijo, ampak mal je More pa me tote urit svaj, pač škoditi mu ne more, ne. Te pa sma ga prepalala sem pa mamico, mi ja pa čakamo pridno v avtek, jel? Zdaj sta pa šla mami pa Lijamček v trgovino, evo, v Mercatoru sta šla po sendviče pa tak naprej, ne. Pa ati mora počakati z drugim, ne, ker ati očitno samo šofer. Lukaš, ti si se pa natreniral, ti si pa tak tule umagal pa zaspal, tak da ati je spet sam, jej. Tak, gled, to zdaj naslednji dan, nismo včeraj nič pol dalje snemali od tistega. Tule je naši tisti zmatrani, ko je bil pik-pik pa tak dalje, ne. Se ne, ni bil pik-pik, bil je na treningi, na vajah, razgibavanja. Zdaj vam pa moram povedati, ko se je pa Kiki odločil, pa mamica, kaj sma se Mila odločila, ne? Zdaj pa resnično, resnično povem vam, da Kiki pa Sanja začneta hujšati. Kako bomo pa najprej začeli? Z prehrano, to se moramo najprej. Vsakemu mesu se bomo odpovedla, vsakemu hamburgeru, vsaki pici, vsaki dobroti, sladkarijam. Začeli bomo s solatkami, pa tak naprej. Nika bomo si živ stvarila, pa smutje, pa tote finte, da... Pripravima najno telo za poletje. Je tak, Sanja? Točno tak. Tak se bomo tu i držali. Je, baba. En cel dan, se ne hecam se. Ajde, to bomo delali kao neki dvomesečni challenge, če tako rečemo, da moramo shujšati, ne. Tak se bomo držala, upam saj, ne. En like za naj. Ja, nekaj sem pa ugotovil, vas gleda najne videe okoli 30 do 40 tisoč ljudi, ne. Ko pogledaš statistiko, polovica ljudi ni naročenih, tak da... Da vam povem, morate se naročiti na naš kanal, vse to ni za plačati. Tako eni, ko se strašijo, ker vim, da v Sloveniji še tega ne razumejo ljudi, ker mi pišete spodaj pod komentarje, kak se naročiti na kanal. Tule spodaj je knofek, neki mora pisati subscribe ali naroči se, nič ni za plačati. To samo pomeni, da ti klikneš gor, da se ti pridružiš našemu kanalu, da pol, ko ti priješ na naš YouTube kanal, da ti vun vrže, da je Kiki naložil video. Samo to je point, naroči se besede, to ni glih naročnino, da plačuješ tako cetnje včasih, veš kaj mislim? Ti samo klikni gor, pa je tal za stojim, pa glej Kiki, ja cel mesec. Pa še pol naprej, pa še naprej, pa še naprej, nič ni za plačat. Bi jaz lepo šel vun ta rigret, da nabirat, lej, ta tudi ta mladje, ta boljši. Tudi rigret, ko sem ga jaz nabral, ne, pa Lijamček, bomo mi dva tal zdaj, oziroma bom jaz sam zdaj tal lepo narezal, tako marmo vedno bolj na malo, da bo tal leži pogarni dol ta šluf. To je že en mini začetek, kak se loti solat, oziroma kak se loti kujšanja, tak da se lotiš solatke, evo. Če vas zanima, Kiki se je v pol noči ustal, si šel narediti sendviče, pa šel jej sklobase, pa take vinte. To ni zdravo, ne? Mami mora zdaj zrihtati tote predračune, pa račune, oziroma račune, vse za na pošto, pa take finte, ne, ker zdaj vikend nismo mogli nič tega delati, ker kako ste videli, smo streamali na Kiki Gamingi in marmo pa zdaj med tednom, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, to vse skus kao spraviti, ker vikendi so bili zasedeni na puno. Povej, povej gledalcem, kam gremo? Ribo. Po ribo gremo, Lijam si je zaželel eno tako mečkeno ribico. Ribo. Ja, da bo plavala v akvariji, ne? Ribo. Ribo boš imel. Ribi! Ja! Veselje tako na vrhunci. Gremo po ribico! Tukaj pred trgovino, Lijam, kak se počutiš? Se počutiš vredi? Hopo, boš tu dal? Se počuti navdušeno. Navdušeno, gremo po ribico. Pa se ti prvič v življenju voziš po štengah dol? Ja. Po gor na obrek. Zanimive štenge, jel? Kam gremo zdaj, Lijam? Libo. Sam tu imajo samo šuhe, tu nimajo libe, zdaj iskamo trgovino z libami, jel? O, tu pa so ribice, aha, ne samo ni tu ribic. Tu so živali.
Ne, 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 tu nimaš ribice, tu imaš druge živali. Lej, lej, želvica. Lej, želvica. Nismo najdli tudi trgovinici ribice, nismo še najdli ribice, tu smo samo želvice najdli, pa tako, pa malo tak, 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 tak. Gremo dalje iskat v druge trgovine, po moje bojo ki druzi imeli ribice, veliko je zbiro ribice, ali Liam? Ja. Tu so imeli samo kopenske živali. Gremo naprej! Ja, gremo. Čeprav Sanja se je zalubila tisto želvico, kopensko, samo 90 evrov za eno tako mičkeno želvo. Vse vem, da to je egzotična riba. Pa tako na Atlantijo daš, pa je tako kepica. Ja, vse to. Mogoče kdaj. Naj se Liam nauči izhandlat paro z ribice, pa bomo pa tisto kupili. V Maribori ni bilo, v Bistrci ni bilo ribice, zdaj pa te smo klicali v Cele in končno v Celi. Baje imajo in zdaj se bomo prevozili točno 150 km. Kul sveta, da bomo najedli eno ribico za Liama, da bo lahko imel svojo domačo žival. Da bo Liam dobil svojo bibo. Bibo. Libo pravi, libo. Zdaj pa tako on tako pomagal že. Je rekel, ni libe, imam, ajo. Pa je šel pančko, ker ni libe bilo. A ti pa mami bo ta pa najdla libo v Celju. V grobni imamo tam pri nas pred hiši, imamo polno ribic notri v unem, ne samo tiste sobotoke ulke, tiste ko boš tam notri eno. Enega krapa daš notri v tisto piksno notri, pa je tam dal. Mladenič, pridi, gremo ribe zaiskat. Vidiš ribice, kjera ti je všeč? Loj, kaj izbire imaš zdaj tu? Ti je všeč kjera? So ti všeč ribice? Ja. Ja, kjera boš izbral, hitro pokaže s prstom. Hitro zberi. Pa modra je. Bi imel to ribico? Ali bi imel ono rdečo, viš? Kjero bi imel? Tisto je šele lepa. Rdeča je lepa, ne? Wow. Tam. Ja. Bomo vzeli tisto rdečo? Rdečo? Ja. Tisto rdečo? Ja. Ja? Tako kot tvoja majca. Tam. To te so deti všeč, ne? Tam. Mami, ti za to te všeč. Oooo, kaj je, ne? Hurčki smo za njim. In smo doma, lejte, ribica je tukaj z nami, ki si? Lejte, rdeča ribica. Očno tako, ko smo rekli, da bi radi imeli. Evo, tu smo dobili toti akvarij, smo si ga kupili, ne? Evo, v črni obliki, v črni barvi, ne obliki, kada pa govorim. Tule zravno je še pa ena rastlinica, smo si jo vzeli, tako da vidimo, kako bo to šlo, pa bolj pripravljene tekočine, to kaj pa če treba zravno meda za pripraviti vodo. V glavnem, moramo malo prej vodo pripraviti, pa tam vse skup dati, da nov ribo preveč šok za grabo in... Upamo, da bo ribica uživala v novem domu. Edino, moramo je pa dati še ime. Ne vemo, kak bi dali ime. Kaj, imate vi kako idejo za ime ribice? Napišite spodaj v komentar, pa stisnite like knofek. Ajde, gremo do 7000 lajkov. Nam bo uspelo 7 jurjev zbrati, pa eno ime od vas izberemo. Eno iz komentarjev. Ajde. En like pa ime spodaj od ribice. Kak naj bo ime naši ribici? Dedi nam pomaga zdaj rihtati. Za ribico, ker on je to strokovnjak, on je imel to celo življenje, tudi ribice se neče življenje, glih ne, ampak imeli smo doma, ko smo bili mali, pa skovs je še on pol imel, ko smo že šli, v glavnem, on to zna, kak se dela z ribnikami, pa z tem, tako da zdaj nam bo pomagal malo pripraviti, zdaj moramo mi dva naliti notri vodice malo, ne, pa bomo pa pejskano dali in je to. Zdaj, ker ne, moramo dati tam pod pipo, bomo si takle smo se znajdla, pa malo nalivamo, tako se ročno sproti, da bomo vodo pripravili. Kak boš ti ribici, kak ribica dela? Ribica, dom se ti že ustvarja. Zelo lepo si izbral. Pusti zdaj tisto. Tisto moš imeti pustiti odprto, da bomo z dedijom še zrihtali pesek notri, pa vodo pripravili, pa notri rastlinico še dali, po pa bomo lahko razmišljali o tem, da se ribica nadeda. Jel? Jako pa čakaš? Riba! Riba! Čas realnosti. Ribice spušamo notri. Go fishy, go fishy. Pa ima svoj novi dom. Evo pa imaš ribica novi dom. Lejka gleda, kak je hvaležna. Kaka lepa je, o moj bok. Skok na drugi dan. Evo, zdaj mi ja gremo v trgovinico spet. Včeraj smo ribice notri dali, oziroma ribico smo notri dali. Ne, vemo kak je še ime. Čakamo, da bo zdaj tudi video naložen, da bote vi izbrali. Pa polajkate video. Ribica je čudežno preživela noč. Vete, kak uživa v novem okolju. Ribico imaš ne doma? Jo bomo pol pocartala pa pogledala, ne? Ja. Zdaj pa danes pa mi dva grema kam? Kam grema zdaj? Mami grema darilo kupit, ne? Mamici, ne? Ker je danes dan mater za mamice. Danes mamice praznujejo in imajo svoj dan. Moramo neko rožico smuknet pa kupit, pa je to, ne? Bo Liamček dal lepo mamici vrtnico, ne? Ja.
tako lani, se spomniš? Zdravo, lani si bil premali še, da bi se spomnil. Letos pa si žito kvulki, ne? Da še ko, mami, tu imaš rožico. Trgovinico smo prišli sokece kupiti, pa vodico, ne? Ker to bomo zdaj odzaj naprej prijeli. To je Liam. A to bi Liam bil? Ja. To bo še pa mogel počakati kar enih par let, ne? Ja, teta, to. Ja, ja, da. Da boš lahko ti to pil. Gremo zdaj še pa v cvetličarno, ne? Eno lepo rožico. Nesi. Gremo, 1, 2, 3, 4. Mami, darilo ti je Liam prinesel. Hvala. Kaj pa ljubček? Kaj hitro ljubčka? Hvala. Super, ča. Wow. Oh. I, kak je lepo. Liam, to si mi ti kupo. Sam je izbral. Čisto sam. Smo prišli v trgovino, smo rekla, pač v svetličarno smo prišla, pa je Liam, smo rekel Liamu, kjer bomo zbrala, pa je Liam rekel toto, je šel okolj in okolj, pa pogledal si vrtnice, pa je toto izbral. Tako lepo, ful je lepo, res je lepo. Še imaš brate, co mi izbrala lepo darilce za mamico, ne? Taka lepa rožiča, ni mu jasno čistiti. Vse, ko bo zrasto, bo vse vredi, jel? Lajte, ki je naša ribica. Lajte našo ribico. Veselo. Ribica, kak si? Uživaš? Na polno? Le, kak je lepa. Fule, lepa, res. Wow, izberite hitro ime, izberite ime. Reč, kako se bomo za ime odločili. Jaz pravim, da bi mogla imeti neko tako OP ime, tako Darinka, recimo. Ne, tako starodavno namo dali. Jaz pa pravim, da mora biti, ko je že tako ognjena ribica, neko ognjeno ime. Tako Phoenix, ali pa nekaj takega. Lucifer. Dajte napisati. Lucifer. Hvala, da ste prišli pa pogledali si toti video. Jaz upam, da vam je bil napune všeč. Lajkaj toti video, gremo thumbs up, gremo do 7 jurjev, če gre. In vidimo se v naslednjem vlogi. Upam, da bo to kar kmalo do takrat pa. Kiki family vas ima rad. Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over